Participativni proračun, ki so ga v občini Krško prvič uvedli leta 2019, se je med občani dobro prijel. Gre za razporeditev dela proračunskega denarja na način, da pri odločanju o njegovi porabi sodelujejo občani, ki sami določijo, katere naložbe so v lokalni skupnosti najbolj nujne. Sredstva se od dosedanjih 140 tisoč evrov povečujejo na 210 tisočakov. S tem bi se ta možnost izvedbe teh projektov povečala. Treba je povedati, da smo že v lanskem letu spremenili določbo, da so projekti lahko tudi večje vrednosti, ne samo do 5 tisoč evrov, ampak tudi do 15 tisoč evrov. V svetniški skupini SMC so sicer mnenja, da bi moral biti participativni proračun še nekoliko višji. Mislim, da bi mogel biti tukaj 250 tisoč, namreč ravno te projekti, ki so določeni v nekem okvirju, ne, se potem ljudje prijavijo, ki so višji, se pravi, mislim, da višji od 5 ali 10 tisoč evrov, ne. In ta poraba se zelo hiter potem nekako skrši. No. Vsem bi mogli dati neko večjo vsoto, da se lahko občani prijavijo tudi večje projekte. Projekti, ki so bili s tem denarjem zgrajeni, so zelo različni. Največ pa, če bi tako strnil vse skupaj, gre pa za bolj za športne objekte, razne steze za, predvsem za razgibavanje in podobno. Teh je največ bilo narejenih, seveda so pa tudi razne druge izboljšave v prostoru, ki so jih pač občani v tem času zaznali in jih predlagali kot del v participativnem proračunu.